ko tebe ni dal pred kamero, draga Tjaša, tega je treba odpustiti. Neč plačemo dati, tako. Mogoče pride ta trenutek, no. Ja, a bi hotla, bi želela? Pa preizkusa bi se, ja, bi se. Zakaj pa to jaz zvem tukaj šele v oddaji? Zakaj se mi to ne zmenimo? Ja, ne vem, nikjer te ne vidim, ne najdem, tako da zdaj ena na ena tukaj fajn priložnost. A ste slišali, en aplavz. Tjaša si želi delati pred kamero in to bo se tudi zgodilo.